In bil si vzet v naročje materino, ki v mraku te pod križem je čakalo. Srce je materino zajokalo in začutilo strašno bolečino. Z ljubeznijo je k sebi te privila, ki jo je zmožna le nebeška mati. Britkost poslednjo znala je prestati, kot truplo tvoje je v nov prt povila. K Mariji se zatekamo vsi radi, kot k materi, ki nas vse srčno ljubi in daje trdnost vsaki naši nadi. Če z Jezusom smo, nas posebno vzljubi, bedi, ko se odpirajo prepadi pregrehe in rešenje že nam nudi. Pogledu na viseči leseni križ, se hipoma strznem. Na njem zagledam njega, z žeblji pribitega na tisti težak in okrušen kos lesa.
njegov razbičen in izmučen obraz vzbuja v meni občutek srhljivosti. Iz globine zaslišim njegov zadnji izdihljaj. Dopolnjeno je. A njegove krvaveče roke, čeprav trdno z žeblji pribite na križ, ostajajo razprte, kot da bi z njimi želel objeti vse človeštvo. Z bolečino v srcu preletim vseh 14 postaj njegovega križevega pota. Ob mislih na njegovo mater, Marijo, mi srce zatrepeta. S težavo si predstavljam, s kakšno neizmerno bolečino, a s gorečo ljubeznijo je spremljala poslednjo pot svojega sina. Tedaj tesno začutim Marijo. V srcu jo objamem kot najdražjo sopotnico, ki nedvomno spremlja sleherno človeško mater in jo navdaja s pogumom, ko z ljubečim srcem sledi lastnim otrokom na poti v življenje. In ta pot je pri mnogih materah prežeta s trnjevim občutjem. Tako v krajih, kjer se človeštvo še danes bori z neizmerno revščino, kot tudi v naši bližini, ko mnoge matere v določenih trenutkih trepetajo za usodo svojih otrok, ki jih je vase posrkala krivičnost družbe. Pred temi dejstvi z nemočjo zrejo utrpljenje otrok, ki bi jim rade z ljubeznijo pomagale, a žal se znajdejo v breznu brez izhodnosti. Toda Božji načrti imajo pač svoja pota. Pred njimi je vsako človeško bitje nebogljeno in omahljivo. In tako se marsikatera mati znajde v objemu velikega petka. In s pogumom mora prestati svoj križev pot. In kot je Marija do poslednjega Jezusovega diha stala pod križem, tako tudi vsaka mati v ljubezni do otroka ustraja. V upanju, da njeno trpljenje vendar ni bilo za manj, ampak je to le pot po zatemnjenem predoru, skozi katerega bo nekega dne zasijala svetloba.